Dobro jutro. Danes je pa prvič letos snežilo zunaj. Gremo pogledat. Kakšna zimska idila. Pa še pada. Drva so, tako da navno zeba, ne Joži. Tako je. Evo sam dala na Facebook. Ja. Tole ste videli fante iz Papunca, iz Splita. Mi pa zunaj 25 centimetrov snega. More dobro. To je prava zimska idila. Kar orang brije zunaj. Fante tankajo vodo. Evo borca, ki sta tankala vodo. Evo pa grejo Spličani v sneg. Ajmo. Aj, čau! Čau. Je kar dobrih 30 centimetrov snega. Zelo hitro bojo izginili v tem snežnem viharju. Zdaj, ko smo pa pospremili vse goste ven, oziroma so šli, tole neurje, bo pa Stjaša malo posteljnino preoblačila. Pa trije smo gazali, pa smo bili vsi. Ja, po celem snegu to je matranje za Sej znot. tukaj je cel sneg, sej drugega ni. Ja. Pa na Komno je veliko, je kar manj kot tlele, ne. Zdaj moram iti pa ven, pogledati, kako je z nafto v agregatu, tako da gremo v borbo. Še dobro, da je takole lepo spihan. To je nafta in agregat. Zdaj je treba skozi kontrolirati, da ne zmanjka nafte. Takole je ta zimska idila. Nič, nafto sem zrihtal, zdaj grem pa še malo drv nanositi. Drv imamo še za nekaj cajta. Tole so pa naše smeti in tukaj je tudi stiskalnica, kjer se te smeti stisnejo, da je manjši volumen. Ne vem, ali se bo videlo, koliko je tlele. Tukaj je že kar 50 centimetrov, sicer je napihan, ampak vseeno. Potka do heliodroma je skidana, tako da se boste jutri zjutraj lahko Damjana pa Gogi lepo sprehodila tlele gor, če bojo res helikopter poslali. Zdaj pa gremo še pogled, upam, da ne bo preveč piha. To se pa zgodi, če imaš oken na kip odprt, je takale snežna nevihta, kot danes.
temu, da se je danes takle res fantastičen dan naredil, imamo pa bolj tako komorno vzdušje, ker tale skupina Hrvatov, ki je zjutraj šla, mi je 3 plaza zasul in kakor imamo podatke, jih še zmeraj udeležene 6 ur, kar se je začela reševalna akcija, jih še niso našli, tudi helikopter se še zmeraj sliši, tako da nič dobrega, ampak ne vem, pač tako življenje nimaš kaj, ne. Bom še videl, no, kako bomo tale video nadaljevali pa zaključili. Še malo sončnega zahoda, smo pa zdaj izvedeli, da gorski reševalci pridejo k nam prespat, pa bomo videli, kaj pa kako. Dobro jutro, šel en čudovit dan. Danes pa izgleda, da bomo dočakali helikopter. Gogi je že precej nastrpen, vse je spakiran in sam čaka. Malo je treba še heliodrom skidati. Gor je vse pripravljeno za odhod, samo še helikopter čakamo. Danes bo treba pa tudi tole malo skidati. Zdaj gre pa zares. Danes smo pa pestro, še policijski helikopter prišel nakol, pa še ne 3-krat bo baje Flycomovec prišel. Vse na skupaj je 4. Evo, še prihaja. Zdaj nam pa še ta zadnja pošiljka prihaja 4. Tukaj je hrana pa pijača. Tamle so pa tudi že akumulatorje bojo menjali za celo bajto.
zdajle tudi policaji, 2 policaja sta preletela s helikopterom, to, ko sem posnel in smo se malo zdajle zgovarjali, no, sta prišla po izjavo glede Hrvatov in smo zdajle tudi izvedeli, da so glihkar tudi ta tretjega mrtvega našli. Evo ga, fantje delajo, da bo drugič še več boljša elektrika. Joži je pa taka carica, da Jaz crkljam. tole kuha, oziroma bo zdajle kuha, ampak bo pekla za Jureta. Rižev naraste. Ja, Kjer ga on obožuje. kakšna pozornost. Tako je. Noro. Za njega pa. Kaj imamo tlele, ha? Fantje menjajo tole. Teli so pa ta stari. Evo, fantje nove baterije montirajo. Tako da bomo tole so baterije in bojo zamenjale tele baterije. So pa seveda fantje za vse sami, a ne. Počasi se sobe pripravlja za zimovanje. Prevleke za jogije se dol daje. Tudi prevleke za kavtre, polštre, vse operemo, oziroma zdaj peremo, sušimo in na sveže preoblačimo. Joge se da po koncu, da je kakšna plesna ali pa kaj ne pride pozimi. In to je to. Zdaj sva pa s Tjašo na reševalni akciji. Včeraj sem mojo letalno napravo zagnal v Tost. Zdaj greva pa iskat. Upam, da najdeva. Dober razgled, ne? Tukaj se pa lepo tudi že krederca vidi. In da se gre pa malo off-road. Tukaj gor nekje pa je. Sušimo čevlje. Kljub temu, da sva se s Tjašo zelo potrudila, drona nisva našla. Tako da, zdajle sem si na Komoot dal koordinate in jutri gremo še enkrat. Se pravi koordinate, kje je parkiran dron in
jutri še en poskus. Če ne, treba pa drugega kupiti. Ali pa ta starega nazaj zalaufati. Malo posladka za naše delavce. Še kar se dela. Midva s Tjašo greva pa spet probat poiskati mojo letalno napravo. Poskus številka 3. Pogled proti Bohinju. Naloga pa je uspešno zaključena. Dron je ene par propelerjev polomil, ampak je v redu. Gre še min kar delovega vikenda. Krušna pec se že greje. Goba omarica, tamle so neki purana, tole so pa rezanci. Tomatna se loži. Zadnji večer tlele na vodnikovem domu se bliža koncu. 14 dni sem bil tlele gor, luštene bilo je. Vidite, da je tudi moja soba že pripravljena za zimsko spanje. Samo še moj jogi je za spanje. Če bo pa jutri vse po sreči, pride pa helikopter po nas in bo prvi se bom vozil s helikopterjem, če bo sreča. Nič, zdaj pa lahko noč. To je to za letos. Čajček se že greje in gremo zajtrk še zadnjič. Malo pomagam še Joži tole pomiti, čez eno urco pa že helikopter tle. Gospodari grejo počas delat, Joži pa še malce. Nova
električna postaja za hišo. Na Planiki že pristaja helikopter. Za Planiko pa baje mi pridemo na vrsto. Tole so pa prejšnje baterije, ki se jih bo tudi jutri ali pa danes odpeljalo v dolino. Tudi elektrarna bo čisto nova, ne? Tukajle en kos elektrarne, pa še tlele, pa še en drug stran hiše. Tako da bomo čisto neodvisni od agregata, tudi če bo ene 3 dni slabega vremena. Tole pa je gospod Lojz, gazda vseh koč pri PD Srednja vas. Zanimiv možakar. Zdajle še ta zadnjič, vsi trije skup, da posnamemo. To smo bili telih 14 dni tim oskrbnica, kuharca, pa jaz sem pa zrak mešal. To ne bo Ampak smo držal. vsi Priden skozi. bil. On pa delavan. Tako pridem nikoli nisem. Ja. Super, ej. Fajn smo se Hvala imeli. vama za... Enako, fajn smo se imeli. Zrihtali smo vse. Tako. Pa predvsem gosti so bili ful zadovoljni, pa niso bili lačni, pa tudi delavci. Tako je. Pa super smo se imeli. Ja, res, dobro je res, bilo, ja. res fajn. Super. Še kdaj. Okej. To. Evo, še dva fanta, sem jih že posnel, ampak nisem predstavil. Milan, pa Jure, tudi gospodar te hiše. Podložnika Lojza. Ja. Super smo se. Ja, Lojz bi še mogel biti zraven. Vsi sem jo, njega sem že posnel. Prav zanimiv mi je, koliko je te helikopterje zanimiv gledati vedno. Ja. Tudi Joži ga je že 100krat videla, pa vedno... Zmeraj je zanimivo. Ja, ko se bo šele pelat zanimiv. Ja. Kolikrat se že pelala? 3krat. 3krat. Ja, v snegu. Ta prvi kot 24. maja leta 2019. Veš, koliko je bilo še dlje snega. Jutri bo pa 4. Ja, tako je. Upam. Tego na rimel preč. Malo pauzice, tle so še fantje z Veloga, oni pa rihtajo tole elektrarno. Tako da če rabite,
elektrarno, baterije in vse te stvari se kar na njih obrnete. Tale zaključek je prišel pa kakšen teden kasneje, tako da sem malo stvari predelal, da so se malo ulegle in da lahko da strnem v bistvu, kaj se mi v teh 14 dneh zgodilo. Res je bilo ful pestro, veliko lepih stvari, tudi ena zelo tragična, ampak tako je življenje, ne. Sicer pa zelo lepa izkušnja in sem hvaležen Planinskemu društvu Srednja vas, da so mi to omogočali. Zelo hvaležen sem tudi vsem sodelavcem, ki smo bili gor, Gogi, Damjana, Matej, Joži in Tjaša. Teh 14 dni je zelo hitro mi je minilo. In bi še ponovil, oziroma bom, po mojem, da se pravi delo v Planinski koči še šel delati. Sicer pa zelo raznoliko delo in za tiste, ki imate radi to, da ne delaš ene stvari, ampak pač imaš veliko stvari čez, tako delo priporočamo. Dinamično, stik s strankam, vsaj jaz sem ga imel, no. In super mi je bilo te prijetne odzive videti, ne. Tako, po obrokih, ki so bili zadovoljni ali pa ki so šli iz koče ven, ki so se zahvalili za prijetno bivanje, za postrežbo, za vse te stvari, no, tako. Luštno je. Jaz rad te odzive dobivam, tako kot rad dobivam odzive od vas, ki kaj komentirate, z veseljem to preberem in sem vesel. Isto je bilo v koči. Pa tudi zanimivo videti v bistvu širino, kaj vse je treba delati, da koča funkcionira, in da v bistvu, da so gostje zadovoljni, pa tudi, da smo mi kot delavci oziroma tisti, ki delamo v koči, da smo veseli oziroma da imamo neko dobro delovno okolje, ne. To potem tudi zanimivo je bilo videti, kaj vse je treba narediti, da se koča zapre, ne. Se pravi, da se da v zimsko spanje. In bilo res pestrih zadnjih par dni. In veliko smo se nasmejali, dobra volja je bila in tako, vesel sem. Tako da to je nekako to, no. Ja, če pa mislite, da boste šli delati v neko gorsko kočo, pa da bo to dopust, to se pa hudo mote, no. Tako da takrat, ko se dela, se res dela, pa mi smo imeli tako zrihtan, da smo imeli vmes pač, da smo si lahko pavze vzeli,
je pa, imajo pa v različnih kočah to različno zrihtan, tako da malo se treba tudi pozanimati v teh večjih kočah, kot so Planika, Krederca in to, imajo prav sobrce posebej, imajo pač ločena dela, v teh manjših kočah moraš pa v bistvu vse delati, no. Tako da ni povsod tisto, ampak v Vodnikovem domu je tako, pa podoben je tudi, kar sem doživel v koči pod Bogatinom, pa vem še za kar nekaj drugih koč, pač, da se je treba kar vsega lotiti. Tako da, to je to. Jaz upam, da ste uživali, da ste dobili malo vpogled v življenje v kočah. Lepo, da ste ostali z mano do konca. Hvala vam, lepo se imejte, uživajte, pejte v naravo, radi se imejte, pa se kmalu vidimo. Čau.